A se spomnite lučk, pa jaselc, pa božičnih pesmi, pa kako smo šli k polnočnici, spilkašnega kuhančka s prijateljem? Vse to me spominja na Božič. Letos me pa vznemirja vprašanje. Kako bomo v teh razmerah pričakovali in praznovali? Izraelsko ljudstvo se večkrat skozi zgodovino znašlo pred podobnimi izzivi. Ko beremo psalm 137, ta pravi: ob rekah Babilona, tam smo sedeli in jokali, ko smo se spominjali Siona. Kako bi mogli peti Gospodovo pesem na tuji zemlji? To bi lahko danes prevedel: na kavču smo sedeli in jokali, ko smo se spominjali Božiča. Kako bi mogli peti sveto noč v karanteni? Je to res možno praznovati danes v tem času? Mogoče je prav sedaj, ko nam je marsikaj odzeto, čas, ko bomo resnično imeli prostor za to, kar je bistvo adventa in Božiča, za prihod Boga. Prav letos imamo, sicer mogoče ne najbolj po naši volji, priložnost, da mu rečemo: Veni Emanuel, pridi Bog z nami. V letošnjem adventu nas bodo pri tem spremljali psalmi. Psalmi so ena taka fenomenalna knjiga Svetega pisma. Gre za zbirko 150 pesmi, ki so jih uporabljali starozavezni ljudje. Imajo več avtorjev, čeprav se skoraj polovica se jih pripisuje kralju Davidu. Uporabljali so jih večinoma pri bogoslužju v templju, kasneje pa tudi pri drugih molitvah judovske skupnosti in pa ob določenih priložnosti tudi v družinskem krogu, recimo na praznik Paske. Zaradi liturgične uporabe so jih večkrat potem tudi spreminjali, kakšno stvar tudi dodali. Za nas postavitev jih deli v 5 knjig, kar nas lahko spomni na 5 knjig postave, torej 5 Mojzesovih knjig. Razlog za to je, ker so psalmi za starozaveznega Juda bili način, kako premišljevati Božjo postavo v molitvi. Sestavlja jih več zvrsti pesmi. Imamo himne, žalostinke, kraljeve pesmi, modrostne pesmi, bogoslužne pesmi in pa zgodovinske pesmi. Posebnost psalmov je ta, da lahko v njih najdemo doživljanje vernega človeka v različnih življenjskih situacijah. V veselju, v žalosti, v jezi, v milini, takrat, ko se ozira nazaj v preteklost in ko pogledujejo v prihodnost. Odgovor na vsa življenjska vprašanja v psalmih zmeraj najdemo v molitvi. Ko torej razmišljamo, kako skozi adventni čas, v tem obdobju stiske, pa je ta povzročena od situacije s korono ali pa je kakšen drug razlog, se mi zdi, da so psalmi tako odlično mesto, kjer lahko poiščemo podobna doživetja judovskega ljudstva in kakšen je bil njihov odgovor. Vsakem tednu bomo molili in premišljevali ob 3 psalmih. Ti so izbrani namensko. Vsak sklop ne bo predstavil en pogled na situacijo in kakšno molitveno držo lahko zavzamemo ob tem. V priročniku lahko najdete vse 3 psalme za tisti teden. Vsak psalem je namenjen za 2 dni, da se lahko njega resnično poglobimo. Danes bomo pogledali prve 3 psalme. To so psalmi 29, 8 in 139. Psalm 29, najverjetno znan kot psalem, ki se ga največkrat poje pri svetih mašah, kjer otroci mladi sodelujejo s kitaro. Je psalem, ki opisuje Boga kot gospodarja narave. Ampak le kako bi bilo lahko to povezano z našo stisko? Ne, če se spomnite prigode v Evangeliju, ko gre učenci z Jezusom na jezero. Jezus na čolnu zaspi. Pride vihar, jih premetava, učenci so vsi panični. O ne, umrli bomo. In se spomnijo: o, pa se imamo Jezusa, in ga prebudijo. On pa jih ozmerja, da nimajo vere, in pomiri vihar. Apostoli v tistem trenutku še ne razumejo, da Jezus ni samo človek in ni samo judovski učitelj, ampak da je Bog, da je gospodar narave. In del te narave tudi človek. Ko smo v stiski, smo v enaki situaciji kot apostoli. V njej trčimo ob to, kakšna je naša podoba Jezusa. Kdo je On za nas? Je samo eden izmed nas. Je prijatelj. Je naš brat. Je judovski učitelj, ki je dal nekaj sicer fantastičnih naukov. Je veliki modrec s kul življenjsko filozofijo. Ali pa je vsemogočni Bog, ki ima moč ne samo nad naravo,
ampak tudi nad mojim življenjem. Ne samo nad ognjenimi plameni, nad puščavo, nad potopom, vse to, kar opisuje psalem 29, ampak tudi nad viharjem mojega življenja. Danes v cerkvi zelo hitro Boga vzamemo kot nekoga, ki je enak kot mi, kot prijaznega, nenevarnega starčka na oblakih, ali pa kot golobčka, ki prinaša mir, ali pa kot nekoga, katerega naloga je, da nas tolaži in da povzroči, da se na koncu počutimo dobro sami s seboj. Ampak prav v trenutki stiske, takšna podoba Boga naleti na bride konec. K Bogu, ki nima moči, se nima smisla obračati po tolažbo, kaj še lepo pomoč, ker ne bo mogel ničesar v mojemu življenju nares, ničesar spremeniti. Razumevanje tega, da je Bog neskončni in mogočni Bog, je ključno tudi za razumevanje Božiča, za razumevanje tega, da je Bog postal človek. Če bi Bog enako krmi in postal eden izmed nas, kaj bi bilo to posebenega? Zakaj bi to praznovali? Če bi Bog samo neko bitje, mogoče razumnejše kot mi, recimo neka izvenzemeljska inteligenca, ki naredila postanek na svoji poti na zemljo, kaj bi to pomenil? Bilo bi sicer zanimiv, pa občudovanja vreden, zagotovo bi to na veliko raziskoval. Ampak to je pa to. Ampak ta oseba, ki je prišla med nas, ki je postala eden izmed nas, je stvarnik, Bog vesoljstva, dobrota osama, usmiljena samo, ljubezen sama. Od njega prehaja vse, kar smo in kar imamo. Vsak naš dih je njegov dar nam. V njem vse biva, v njem hrumi vihar in buči morje. Besede ne morejo opisati, kdo je on in kaj naredil za nas. On je nedoumljivi, nobena naša misel ne more nikoli zaobjeti niti kančka tega, kar je on. Psalm 29, ki je pred nami, nam poskuša to razodeti. Ko pogledamo naravo, njeno blago, njeno divja plat, lahko ta v nas vzbudi občutek čudenja. Obdobjih njenega divjanja pa tudi občutek nemoči. Opazovanje narave psalmista in nas popelje do vprašanja, kdo je zdaj za to čudovito in hkrati nevarno kuliso. Psalm 29 pokuka v to ozadje in nam predstavi Boga, ki je močan, ki presega vse, ki je gospodar vsega. Teodoret iz Kira, to je pisatelj, ki je živel v 5. stoletju, pravi, če je veličina ustvarjenih del neizmerna, koliko večji je njihov stvarnik? V nas srečanje s tem stvarnikom prebudi nek strah, oziroma boljše strahospoštovanje, ki je naravno odziv na veličino Boga. Zakaj mislite, da v Svetem pismu toliko krat slišimo, ne bojte se, pride angel k Mariji, ne boj se, se sreča prerok z Bogom, ne boj se? V bistvu niti ne toliko zato, da bi nas odpogumil, pač naj se ne bojimo sveta okoli nas, ampak ker je naš naravni odziv na njegovo bližino strah. Drža, ki se v psalmu 29 vzbudi v nas ob občudovanju narave, je ponižnost pred gospodarjem narave. On je vreden vsega spoštovanja in vse časti. Če se v naravi človek počuti nemočnega, koliko bolje v resnici nemočen pred tistim, ki jo je ustvaril. Hkrati pa je to drža, ki nas jo uči tudi koronavirus. Kaj lahko naredi en tok majhen virus? Cel svet je ustavljen. Lahko ob tem še trdimo, da imamo kontrolo nad svojim življenjem. Koliko bolj smo nemočni, nebogljeni šele pred stvarnikom. Ta ponižna drža človeka pred samogočnim in svetim Bogom pa se kaže potem naprej v naslednjem psalmu. V prvi besedi. V slovenščini jo prevajamo Gospod. V svetem pismu jo boste ponavadi našli napisano z velikimi tiskanimi črkami. Hebrejska beseda pa je Jahve. JHWH. Jaz sem, ki sem. Ime, ki so ga imeli Izraelci za tako svetega, da ga niso izgovarjali. Ko so brali sveto pismo, so namesto njega raje rekli Adonaj ali pa Elohim. Po izračilu ne bi ime Boga izrekel lahko samo veliki duhovnik na praznik Jom Kipur v najsvetejšem, v templju. Ko je bil tempelj porušen, je bilo to seveda nemogoče. Zato se danes ne pozna zagotovo niti točno, kako se Božje ime izgovori. Psalmist v prvem verzu psalma 8 poveličuje to Božje ime.
Gospod naš, Gospod, kako čudovito je Tvoje ime po vsej zemlji. Tako kot v psalmu 29, se psalmistov opazovanje vseh gospodovih del prebudi ta ponižna drža, občutek majhnosti. Z današnjo znanostjo odkrivamo neverjetne razsežnosti, vesolja, stvarnosti, v katerem obstajajo. Spomnim se, ko sem prvič videl sliko zemlje od daleč. Kako mehna je bila. In že v času Izraelcev sem izgledal zvezde in se počuti neznatnega. Kaj šele danes, ko merimo razdalje v svetlomnih letih, od zvezde do zvezde, od galaksije do galaksije, bolj odkrivamo stvarstvo, bolj lahko spoznamo, kako nimamo pojma o njem in kako je v primerjavi z vesoljem človek, tako kot virus, mikroskopsko neznaten. Psalmist se opazovanje zvezd sprašuje, kaj je človek, da se ga spominja, sin človekov, da ga obiskuješ. In tukaj sledi prelom. Psalmist ugotavlja, naredil si ga malo nižjega od angelov, slavo in častjo si ga ovenčal, nad dela svojih rok si ga postavil, vse si položil pod njegove noge. Kljub tej svoji neznatnosti ima človek posebno mesto v Božjem načrtu. Boga je naredil po svoji sličnosti in podobnosti, da mu je poslanstvo, da skrbi za svet. To veličasto, ki pripada njemu samemu, je Bog podelil skupaj s tem malim človekom. Človek je vdihnil duha in mu dal svobodno voljo, da se odloča za dobro. Dal nam je dostojanstvo, ki presega ves materialni svet. Namenil nam je, da smo deležni mogočnosti, ki pripada njemu. Zato je v našem duhovnem življenju potrebno se zavedati, da vse, kar imam, ne pripada meni, ampak je Božji dar. Čeprav ne bi bilo potrebno, in Bog tega res ni potreboval, mi je dal, da sem deležen njegove svobode in veličine. Ko smo v takem zavedanju, so tudi največje stiske sicer težke in to moramo priznati. In vendar nam na koncu njih ostaja zavedanje, da kljub vsemu, kar nam je bilo odzeto, pa ne bo to zdravje, prosto gibanje, druženje s prijatelji, ostaja še toliko več drugega, kar prejemamo od Boga. Če mi od stvari, ki jih imam ponavadi za samoumevne, nekaj zmanjka, to ni znak, da on ni dober do mene. Se še vedno prejema vse ostalo. Job tako v tej svoji nesreči, v njegove zgodbi ponavlja, Gospod je dal, Gospod je vzel, ne bo hvaljeno ime Gospodova. In zdaj gremo na tretji psalem. Psalem 139. Verjetno je to en izmed psalmov, ki se ga največ citira in največ uporablja. V njem je še vedno prisotna Božja mogočnost, ampak ta vzbuja popolnoma drugačne občutja. Božje mogočnosti tokrat ne odkrijemo v naravi, ampak se razodeva v življenju človeka, v našem življenju. Tako je na začetku psalem Boga predstavi kot vsevednega in vseprisotnega. Besede poznaš, razumeš, opazuješ, si seznanjen, kaže na to, kako nas Bog res pozna. Tak opis kaže Boga, ki ni samo stvar sveta in človeka, in rekel, zdaj te pa pustim pri miru. Ampak Boga, ki ga zanima za človeka in ga spremlja vse življenje. Pri tem se moramo zavedati, da svetopisemsko dojemanje spoznanja ne zaobjema samo razumskega spoznanja, ampak ga presega. Za ponazoritev vse prisotnosti psalmist uporabi nasprotja nebesa, podzemlje, tema, svetloba, dan, noč. Božja vsevednost, vseprisotnost bi v nas lahko vzbudila strah, da nas bo Bog kontroliral, da bo to vsevednost in vseprisotnost uporabil proti nam. Ljudje smo namreč navajeni, da tisti, ki ima moč, lahko to uporabi dobro ali pa v slabo. Prav tisti, ki imajo ponavadi v zgodovini največjo moč, so mnogokrat pokazali, kako nizkotno se lahko ta uporabi proti ljudem. Zato je naše zaupanje do tistih, ki so na oblasti ponavadi precej nizko. In to se lahko zrcali tudi v našem odnosu z Bogom. To, da vse ve in da je prisoten povsod, lahko zaradi naših slabih izkušenj v nas budi slabe občutke. Psalm 139 govori o tem, kako nas je Bog spremljal, ko smo nastajali v materinem telesu, v globočinah zemlje. Vzbudi nam občutek, da Bog želi dobro nam in samo človeštvo.
Papež sveti Janez Pavel II. Je v svojem premišljevanju psalma 139 zapisal, da Božja bližina, ki opazuje psalmist, ni obsojajoča bližina, ki vzbuja grozo, ampak je bližina podpore in osvobojenja. Spomni nas na to, da vsemogočni Bog ni samo tist, ki je vladar, ampak je tudi tisti, ki nam je blizu. Je tisti, ki nas spremlja. Je tisti, ki nam želi dobro. Tisti, ki nas ljubi. Kakšna je lahko torej naša molitev, ki se razvije iz branja teh psalmov? Ta molitev je preprosto zavedanje Boga v njegovi veličini, njegovi oddaljenosti in njegovi bližini. Ko v tem tednu moliš, te vabim, da se pred molitvijo psalma, ki ga moliš tisti dan, umiriš. Če ti uspe, ti predlagam, da greš v naravo. Najprej poglej okoli sebe. Vse, kar vidiš, je Božje delo, njegova stvaritev. Občuduj to, kar vidiš, to prostranost njegovega stvarstva. Koliko je šele ustvarjenega, česar ne vidiš, in sredi tega ti, neznaten, mehen. Nato zapri oči. V svoje zavedanje prikliči, da je še večji stvarnik, ki je vse to stvaril. Kljub njegovi veličini, kljub njegovi presežnosti, obdaja tebe. Navzoči ob tebi in v tebi. Skrbi zate in te spremlja. Njegova desnica te drži. In tudi, če si v temi, je ta tema zanj svetloba. Tudi, če ga ne vidiš, on vidi tebe. Njegova moč in prisotnost sta večja kot vse, kar imaš in česar nimaš. Zavedanje vsega tega in njegove veličine ostani nekaj časa v tišini. To je za danes to in se vidimo naslednji teden.